Danes smo se zbrali, da obeležimo podpis pogodbe, ki jo obnavljamo na 5 let s slovensko policijo o hrambi helikopterja v našem muzeju, ki se ga na letni ravni ogleda okrog 50 tisoč ljudi. In vsem skupaj nam je lahko ponos razstava, ki si bomo jo lahko ogledali v Planinskem muzeju. Razstava, ki govori, da naša posebna letalska policijska enota obstaja že 55 let. Razstava, ki kaže enega najdragocenejših predmetov te enote, predmetov slovenske policije in predmetov Slovenije. Helikopter, ki je danes visi pod stropom Slovenskega planinskega muzeja, je bil prvi policijski oziroma takrat miličniški helikopter in je odprl vrata razvoja policijskega letalstva. Največji zagon pa je policijsko letalstvo dobilo pred nekaj leti, ko se je letalska policijska enota začela hitro in učinkovito posodabljati in modernizirati. V zadnjih 3 letih pa smo kupili 2 nova, enaka, namenska helikopterja, ki sta uporabna za zelo širok nabor nalog. Za dane naloge lahko danes izvedemo hitreje, varneje in predvsem bolj učinkovito. Naslednje leto policija dobi še nov, 3. helikopter, ki bo isto enak tip, kot ga že imamo. V slovenskih gorah policija dela z različnimi oblikami od gorske policijske enote. Zelo pomembno pa je tudi delovanje letalske policijske enote. Posledično s tem delovanjem se seveda ustvarja zgodovina, ki jo pa hrani Slovenski planinski muzej. In jaz osebno sem ponosen na to, da še enkrat več dokazujemo, da če imamo skupen cilj in če imamo skupne interese, lahko delamo neverjetne stvari. Jaz sem prepričan, da bo to dodana vrednost že tako kvalitetnim eksponatom v Slovenskem planinskem muzeju in da bomo s to našo razstavo samo še ukrepili naše že tako odlično sodelovanje. Hvala, da smo lahko del muzeja in da imamo možnost delček zgodovine slovenske policije predstavljati pri vas.